To štart za 3 do 5 letne slovenske kasače z zaslužkom do 1500 evrov, dolžina proge 1600 metrov, poglejmo štartni pozicija. 1 Donata DŽ, 2 Ladyway, 3 Sari Express, 4 Franja, naša mala klinika, 5 Vansen, 6 Dares, 7 Albos MS v prvi vrsti, ter v drugi vrsti osmica Čita. Vse kaže, da to pot nekaj je narobe z Donato DŽ in Žarkom Debelakom. Ali bo to počlo zares, se kaže, da vendarle nekaj spremešano. Sari Express je odlično poštartala, še bolje pa Franja NMK ali Franja naša mala klinika, ki je v vodstvu, kot sem dala letošnja derbistka, Albo z Mitjem Slevičem se je priključil Franji in vodita že s kakšno dolžino prednosti tole dirko na notranji strani. Pa tam Sari Express z Ive Dolžanom, po zunanji strani Vansen z Joško Judežem. Prva četverica, ki ima nekaj prednosti pred zasledovalci, v vodstvu še zmeraj na notranji strani Franja, NMK z Jankom Sagajem, Albos na drugi poziciji, Sari Express na tretji, Vansen na četrti, Dares sedaj na peto mesto, Ladyway šesta, Donata se pobira in nekako iz zadja tudi Čita išče priključek z Marjanom Prebilom. V vodstvu zaenkrat ni sprememb, Franja v vodstvu z Jankom Sagajem, Albos na druge mesto, Franja je štiriletnica, Albos triletnik, Franja pa oče Endel Sanz, Feničanka, mati. V karieri še Franja ni slavila, morda danes priložnost. Franja še vedno v vodstvu, Albos na drugem mestu. 1.16.8, prvi kilometer. Odlično za to kategorijo. Samo, če bodo tako do cilja vzdržali. Franja še zmeraj v vodstvu, Albos se je približal. Mitja Slavič pripravlja napad. Številka 6, Dares. Diskvalifikacija, številka 6 Dares, diskvalifikacija, Franja še zmeraj drži prvo mesto, Albos pa je bliže, Sari Express na tretje mesto, Vansen na četrtem. Ali lahko Franja zdrži do cilja in do prve zmage v karieri, to bomo videli, to je njen 13. nastop, morda pa bo 13 prav srečna številka za Franjo. Vse kaže, da Albos popušča in Franja normalno sedaj dobiva z lahkoto tole dirko. Franja zmaguje tole dirko z Jankom Sagajem, Sari Express na drugem mestu, Albos na tretjem, Vansen četrti in potem Ladyway, neuraden prehod skozi cilj je to bil.